V okviru letošnjega tedna cvička so pripravili že peto srečanje vinogradniških pevskih zborov, ki se je odvilo v Trebanjskem kulturnem domu, pod organizacijo pa se je podpisal moški pevski zbor vinogradnikov Čatež pod Zaplazom. Skoraj vsako vinogradniško društvo ima v svoji sestavi ali skupino ali sekcijo svojih vinogradnikov, ki so tudi pevci. Nekatera društva oziroma nekateri pevci so samostojno organizirani kot društvo, nekatere pa delujejo tudi v sklopu kot sekcija in zagotovo lahko rečemo, da je na Dolenjskem ogromno veliko društev, ki imajo svoje pevce in tudi te se udeležujejo vsakoletnega srečanja ob tednu cvička. Srečanja se vsako leto udeleži več zborov. Letos jih je bilo 12. Pevci teh skupin oziroma zborov veliko prepevajo, predvsem narodne pesmi, vesele, kajti to je nenazadnje tudi druženje vinogradnikov in vemo, kakšne pesmi se pojajo po naših gričih, po naših zidanicah.